Hej, sva Andraž in Davor iz The Sweet Tech TV. Hi. In danes imamo za vas en hiter unboxing verjetno najbolj pričakovanega telefona letošnjega leta. Ne iPhone 14 Pro, tu še nisi, pejt do septembra, da ti ne vidva. Se vidimo takrat. Trenutno imam v mislih Samsungov S22 Ultra, najbolj prestižen telefon iz družine Galaxy, ki ga je Samsung najavil 9. februarja. Če se že lahko malo pohvalila, moram povedati, da sva bila letos to povabljena na Samsungovo virtualno predstavitev za medije, še preden so uradno predstavili S22 linijo javnosti, na kar sva kar ponosna, saj je to en lep korak za najin kanal, po moje. Ko pa je telefon zadnjič prišel v prodajo, si pa Davor valjda ni mogel pomagati, da ne bi šel takoj denarja zapravljati in ga je pač kupil, zato za vas, da vam snimava tale video, tako da se udobno namestite in uživajte v videu. We dare? We dare. Če pa hočete še naprej uživati ob gledanju takih najinih videov, nama sledite na teh spodnjih omrežjih socialnih, dajmo res prosim skupaj še malo dodatno dvigati cifre najinih followerjev povsod, da bo še naprej vabljena na kakšne predstavitve. Kakor pa je že omenil Andraž, to je čist moj telefon, tako da so tudi vsa mnenja tukaj čist najina, ne bova se spuščala v neke ful hude tehnične podrobnosti, gre bolj za neke prve vtise, potem ko sva napravo vzela iz škatle in se malo igrala z njo, sploh jaz v zadnjih par dneh. Da že koj na začetku razčistimo najbolj očitno zadevo. S22 Ultra je v bistvu S22 Note, ker zgleda kakor Note, ima S Pen pisalo kakor Note, pa uporabniška izkušnja je kakor pri Note. Fora je samo v tem, da se je Samsung po dolgih letih špekulacij končno odločil, da bo ukinil Note linijo telefonov kot samostojno linijo in jo združil z S linijo. Mnogi so sicer pričakovali, da bo hibrid na koncu vse imenovan S22 Note Ultra, ampak Samsung se je odločil za S22 Ultra, pa če vam je tako ime všeč ali pa ne. Lahko karkoli, pojdimo kar na unboxing. Po nakupu vas bo pričakala lepa, ampak majhna škatla, kot vidite, kar je dosti ironično, glede na to, da je ta naprava velika. V sami škatli sicer poleg naprave ne boste dobili veliko, saj dobite zraven samo USB-C v USB-C kabel za polnjenje, orodje za SIM kartice, če imate še zmer fizični SIM in ne eSIM-a, pa malo dokumentacije. Polnilca žal ne boste dobili, morate ga dokupiti posebej ali pa uporabiti svojega tastarka, če ga že imate, kar sicer težko verjamem, ker so polnilci z USB-C vhodom bolj kot ne novost in boste verjetno mogli še tle kaj zapravljati. Ko smo že pri polnilcu, S22 Ultra letos podpira 45W polnjenje, kar je nadgradnja 25W polnjenja iz prejšnjih let. Za tiste, ki telefone filate po noči in brezžično, to mogoče niti ne bo tako pomembno, ampak če vam bo kdaj zmanjkalo baterije, jo bo se lahko hitro napolnil. In ker je tudi letos velikosti 5000 mAh, vam bo hitrejše žično polnjenje siguren prav prišel. Več o bateriji bo sicer kasneje povedala, pojdimo končno na našo napravo. Kakor sva rekla, S22 Ultra je dejansko pravi naslednik Note 20 Ultra in je kar precej drugačen, kot je bil lansko leten S21 Ultra, ki je bil dejansko S21 Plus na steroidih, saj je bil še zmer lepo zaobljen, kot je ponovadi S-linija Galaxyjev. S22 Ultra pa je živo nasprotje tega, saj je oglata z ostrimi robovi in v sebi hrani S Pen pisalo, letos to v bistvu lahko sam stoji na mizi. Da je S Pen že vključen, nama je zelo všeč, ker ste ga mogli pri S21 Ultra dokupiti posebej, poleg tacga ovitka, ki je imel prostorček še za S Pen pisalo, da ste ga lahko varno prenašali s sabo. Za tiste, ki ste imeli oboje, je bila S21 Ultra precej nerodna za uporabo, ker je ovitek dajal dodatno težo in telefon je bil širši in precej štorast za rokovanje. Letos tako S Pen lahko kadarkoli skrijete v telefon ali pa ga potegnete ven, pa tudi fila se, ko je shranjen v telefonu. Pa ne pozabite, da ko ga ven potegneš ob zaklenjenem zaslonu, še zmer lahko delaš zapiske na njemu, brez da bi telefon odklenil, kar zna biti kar precej uporabno. Kakšni pa so sicer občutki, ko ga držite v roki? Telefon je definitivno velik, širok in zato je kar šok, ko sem nam prešaltal izid tipa trojke. Diagonala njegovega zaslona pa meri 6,8 inčov, kar pomeni, da je še celo večji od iPhone 13 Pro Maxa. Je pa kljub vsemu lažji od iPhona, ker tehta 229 gramov. Telefon ima sicer letos še ojačano aluminijasto ogrodje in pa Gorilla Glass Victus Plus steklo spredi in zadnji. To steklo je zaenkrat ekskluzivno za Samsungovo S22 linijo. Telefon je res velik in ne bo za tiste z majhnimi dlanmi. Samsung je na Ultri letos stranske robove spet naredil, malo bolj ukrivljene kot lani, ker bo enim zelo všeč, druge bo pa odbilo, sploh če ne marate ukrivljenih zaslonov.
Skozi leta je Samsung sicer dobro izpopolnil tehnologijo za vračanje enamernih dotikov z dlanjo, tako da močno upava, da to tukaj ne bo problem. Ampak če vas to skrbi, se mogoče še vse ne raje odločite za ostali dve S22 napravi, ki imata ploščat zaslon. Vseeno misliva, da vam bo večji zaslon in bolj ogled zaslon na Ultri dal bolj kinematografski učinek, ker vsebina bolj zafila celoten zaslon. Kakšen zaslon je to? Dinamičen AMOLED 120 Hz osveževanjem, ki podpira HDR10 plus vsebine in doseže maksimalno svetlost pri kar 1750 nitov oziroma kandil. Zdaj, kaj to za vas pomeni v praksi? Da lahko na ta zaslon gledate pri močni sončni svetlobi, čist brez problema in da bo ta zaslon verjetno najboljši zaslon, ki ga boste imeli v celi bajti, če se boste odločili kupiti ta telefon. Pa še to, ker sem šel iz Flipa trojke, prešaltov na tega, sem bil kar presenečen na dodatno ostrostjo tega ekrana in pa, če gremo še malo piflarje se delati, pol moramo tukaj dodati še, da gre za LTPO zaslon druge generacije, kar pomeni, da lahko spusti osveževanje zaslona iz 120 Hz na samo 1 Hz. Zakaj je to važno? Ker boste na ta račun prišparali na bateriji, pa boste še vseeno lahko gladko drseli po telefonu brez zatikanja. Bova pa mogla to baterijo še malo konkretneje testirati, da vam bova lahko povedala, kako se obnese v praksi, tako da se naročite na najin kanal, da boste takoj obveščeni, ko bo enkrat prišla ven bolj poglobljena ocena. Ampak prvi vtisi po parih dneh so zelo pozitivni. Zelo. Well, that's fantastic news. Sploh glede na to, da sem prišel iz Flipa, kot sem rekel, kjer sem mogel telefon 2 do 3 na dan malo dofilati, da je baterija sploh za zig zdržala do večera. Tukaj je sicer super feeling, ker to ni neka velika skrb zaenkrat bila. Za tekoče delovanje samega telefona vam bo pomagal tudi čip, ki je v tej napravi, in sicer je za naše evropske trge letos to 4-nanometrski Exynos 2200, ki ga je Samsung pripravil v sodelovanju z AMD-jem. Na mobilne telefone pa naj bi kot prvi vpeljal tako imenovani Ray Tracing, oziroma po slovensko sledenje žarkom, kar naj bi izboljšalo izkušnjo igranja iger na mobilnih telefonih. O Ray Tracingu so sicer že več povedala v najnem videu o igralni konzoli PlayStation 5 lansko leto, ki bo pripet v opis tega videa, če hočete še kaj vedeti o tej tehnologiji, seveda. O Exynosu 2200 pa še to. Močno upava, da bo letošnje sodelovanje z AMD-jem se poznalo tudi pri performansu naprave in vzdržljivosti njene baterije. Nobena skrivnost namreč ni, da so v preteklih parih letih Exynosi malo zaostajali za Qualcomm Snapdragon čipi, zaradi česar je bilo kar dosti nezadovoljnih uporabnikov. Češ, da za isti denar kupujejo slabše telefone, kakor njihovi kolegi na oni strani Atlantika. Midva misliva, da če ste povprečen uporabnik, ki gleda YouTube, bere novice in e-maile ter spremlja družbena omrežja, pol ne bi smeli imeti prav nobenih težav s tem telefonom. Tudi če ste zahtevnejši uporabnik, ne bi smeli imeti glih tako nobenih težav, ampak iskreno, glede na pretekle izkušnje, bi jaz mogoče še vseeno rajš videl Snapdragon verzijo v Evropo, a ne? Sem pa mislim, da tudi nad Exynos verzijo ne bom razočaran. Res pa je tudi, da bo Ray Tracing tehnologija v končni fazi uporabljena samo v tolikšni meri, kot jo bodo uporabili razvijalci iger. In če je ne bodo, no, pol bo na papirju sicer cool funkcija, sam čist neizrabljena in bo bolj ali manj marketinška poteza, kar res upava, da se ne bo zgodilo. Pokrili smo zdaj sprednji del telefona in njegov notranjost, zdaj pa pojdimo še na ta zadnji del. Tam vas čaka sistem 4 objektivov, 108 megapikslov velik glavni objektiv, 10 megapikslov velik periskopski objektiv, 10 megapikslov velik telefoto objektiv in 12 megapikslov velik ultraširok objektiv. Veliko enih objektivov bo zastirati, ampak v grobem naj bi se izboljšal naslednje. Telefon naj bi delal predvsem boljše nočne fotografije, kao nightography so poimenovali, tako pa naj bi bil izboljšan nočni način, ki bi moral biti manj zrnat in bolj stabiliziran. Dodali so tudi povsem novo aplikacijo za kamero, ki se imenuje Expert RAW, ki je sicer podoben kot Pro način za fotkanje v navadni kameri, a doda še kakšno nastavitev več, da vsak, ki se malo bolj spozna na fotografijo, lahko dela še boljše fotke. Tudi sicer sem prepričana, da bo ta telefon odličen za youtuberje in videoblogerje, sploh če v zakupu vzamemo Pro video način za snemanje, ki je že na prejšnjih Samsungovih telefonih res dvignil raven najinih videov. Letos pa so dodali še možnost, da lahko uporabite vse 4 kamere, kar kameri doda več dinamičnosti. Ker je to res samo video o najinih prvih vtisih, tukaj ne bo šlo v detajle, lahko pa vam poveva, da smo po prvih vtisih fotografiranja s temi objektivi res impresionirana. Vse slike na objektivih izpadejo super, tako po dnev kot po noč, pa tako na glavnem objektivu, kot tudi pri 3-kratnem optičnem zoomu in tudi pri 10-kratnem optičnem zoomu.
Sam poglejte si recimo posnetek zaslona, ki sem 100-krat nazumiral na luno zanj in mi je ratal brez večjega tresenja zajeti fotografijo z kar dosti podrobnostmi. Me pa zanima sicer, kako realna je bila ta slika lune, da ni situacija podobna kot pri Huawei v preteklosti, ko so uporabili sliko lunje in je samo z umetno inteligenco preslikali na kamero. Bomo videli, če bojo še kakšne novice glede tega malo prišle. Da se še za en moment ustava pri objektivih. Ti letos niso postavljeni znotraj modula, kot so bili pri S21, ker ga na S22 Ultra, kot vidite, ni, temveč je vsak objektiv samostojna izboklina. Je to boljš ali slabš, kot je bilo lansko leto? Vse je stvar okusa. Poznava ljudi, ki jim nov dizajn ni všeč, češ da je S22 Ultra s tem izgubila svoj značaj in da se telefon glitko še zmeri ruka na mizi, ko nam pišete z S-Penom. Čeprav, če date vitek gor, ta problem izgine. Priznava, da je nama osebno dizajn obične S22 in S22 Plus sicer lepši, je pa res, da dizajn S22 Ultra spominja na LG Velvet izpred parih let, ki je bil za res lep telefon. In grede, RIP LG, pogrešavate, brez tebe je mobilni svet ni isti. Svojega prvega vtisa pa ne morava podati, brez da ne bi pokazala S-Pena. Ta se nahaja v vgrajenem kanalčku na levi strani telefona. Davor sicer pravi, da mu je malo čudno, ker je pač navajen, da je skrit na desni strani. S-Pen je sposoben vseh trikov, ki jih poznate iz prejšnjih let že, delanje zapiskov, menjavanje načinov fotografiranja in snemanja fotografskih aplikacij, lahko deluje kot sprožilec za delanje skupinskih fotografij in še bi lahko naštevala, sam pol bi mogla narediti samostojen video. Maxima. Lumos Maxima. Je pa S-Pen letos dobil nadgradnjo, saj zdaj dela zapiske z zamikom zgolj 2,8 milisekund, kar je izjemno hiter, še hitrejši od Apple Pencila in skoraj 3-krat hitrejši od zadnje iteracije S-Pena. Samsung trdi, da je to ratal z uporabo novega algoritma, ki zna predvideti, katera poteza bo naslednja, ki jo boste naredili z dlanjo. Še ena zanimivost, ne glede na to, v kateri barvi boste kupili S22 Ultra, bo vaš S-Pen še zmeri črn. V katerih barvih pa sploh lahko kupite ta telefon? Lahko jo kupite v fantomski črni, beli, bordo, zeleni, grafitasti. Davorjev telefon je sicer črne barve, ampak če bi lahko izbirala, bi načeloma oba izbrala zeleno, ki izgleda božansko. Koliko pa vas bo prišla S22 Ultra? V prosti prodaji vas bo model z 12 GB RAM in 256 GB notranjega pomnilnika prišel okoli 1350 €, odvisno od trgovine, pri operaterjih navezava pa še manj. Mimogrede, v Sloveniji je ta konfiguracija celo hkrati tudi osnoven model, ker tistega z 8 GB RAM in 256 GB notranjega spomina se pri nas ne prodaja, vsaj po hitrem pregledu ponudbe na slovenskem trgu. Po najnem mnenju je to dobra novica za potrošnike, ker je 8 GB RAM za tak vsestranski telefon kar nekaj malo, sploh če ga planirate imeti par let. In par let ga boste sigurno lahko imeli, saj Samsung obljublja, da bodo od zdaj naprej njegovi premijski telefoni dobivali kar 4 leta programskih posodobitev in 5 let varnostnih popravkov, kar je trenutno najbolje v svetu Androidov. Ja, in še celo boljši od Pixel naprav, ki jih dela sam Google. Ta novica s posodobitvami je meni res ful všeč in je bila ena iz razlogov od dodatnih, da sem kupil telefon. Zdaj se pa samo še vprašamo, ima S22 Ultra dober price-performance razmerje? Po prvih vtisih bi rekel, da ja, sploh zato, ker je namenjen zahtevnejšim uporabnikom, kot so podjetniki, grafični oblikovalci, fotografski, gamerji in Davor. Če pa za telefon ne bi radi dali toliko keša, pa še vseeno za dosti manj lahko dobite dober telefon, ker nekih takih so tudi na najnem kanalu že obravnavali v zadnjem letu. Seveda pa med njimi tudi prečekirajte od Samsunga kakšne telefone in prečekirajte tudi ta novo S22. Ampak S22 Ultra je nov telefon in nov telefoni so švicarski noži mobilne telefonije. Ima IP68 zaščito proti vodi in prahu, dober stereo zvočnik, lahko se brezžično polni in brezžično polni druge telefone. Ima Samsung DeX, da se lahko povežete z zunanjim monitorjem in naredite kot mini računalnik. Ima ultrasonični branik prstnih odtisov, podpira tehnologijo Ultra Wideband 5G in še bi lahko naštevala. Kar hoče pa reči je to, da so švicarski noži pač dragi, ker so švicarski in večnamenski, se zmer pridejo prav in so kvalitetna stvar. In če je nov simbolično švicarski nož, pol ni nič čudnega, da ima tudi temu primerno ceno. Za konec lahko rečeva, da se nama po prvih vtisih zdi, da je upravičil naslov
najbolj pričakovanega telefona letošnjega Bistvu, leta. ja. Močno upava, da bo v kratkem dobila na test tudi ostala dva telefona iz S22 družine, tako da se res veseliva prihodnosti in iskreno upava, da jo bomo dočakali vsi skupaj. Zahvaljujeva se tudi Samsungu še enkrat, da naj povabil na virtualno srečanje, res hvala. Do takrat vsi ostali ostanite zdravi in naj spremljate na družbenih omrežjih. Že kmalu pa se vidimo v naslednjem videu. Čau!